Na katerem delovnem mestu ste trenutno zaposleni in katere so vaše glavne delovne zadolžitve? Trenutno sem zaposlen kot samostojni podjetnik, glavne zadolžitve so pa nautično izobraževanje. Kako ste v obiskanju zaposlitve na kopnem izvedeli za vaše delovno mesto? Čisto slučajno so me v jaht klubu Athens prosili, da izvedem tečaj za voditelja čovna. Takrat sem opazil, da je literatura v Sloveniji zelo pomankljiva. Lotil sem se literature in potem s tem vezano tudi izvajanje tečaja. Kako dolgo ste že zaposleni na sedanjem delovnem mestu ali lahko na kratko opišete vašo karierno pot do danes? To delo delam že 12. leto. Začel sem bolj z malimi skupinami in samo v enem kraju, potem sem počasi širil dejavnost po celi Sloveniji, trenutno sem prisoten skoraj v celi Sloveniji. Po končani srednji šoli sem začel plut, upisal tudi višjo pomorsko, ki sem jo končal leta 87. Položil vse častniške izpite, tudi kapitanski izpit. 16 let sem plul na tujih ladjah, od tega 3 leta kot poveljnik. Ko sem končal z kariero na morju, sem pa začel z samostojnim podjetništvom. Katere izkušnje in kvalifikacije ste imeli pred prijavo na to delovno mesto? Redno sem začel delati to delo, sem 16 let plul. Katera znanja in veščine so potrebna za to delovno mesto? Predvsem je pomembna praksa in pomembno je, da človek zna svoje znanje in svoje izkušnje prenesti na neizkušene ljudi. Katere osebnostne lastnosti, torej fizične sposobnosti, osebnostne lastnosti in zanimanja, se vam zdijo pomembna za to delovno mesto? Pomembno se mi zdi, da človek razume morje, da živi z morjem, da zna svoje znanje predajati naprej in da ga delo z ljudmi veseli. Ali vam je delodajalec na tem delovnem mestu nudil kakšna usposabljanja in katera so to bila? Jaz sem sam svoj delodajalec, dodatnih usposabljanj za to delovno mesto nisem potreboval, ker je moje znanje in izkušnje čisto dovolj za opravljanje tega dela. Kako poteka vaš delovni dan in katera so vaša običajna opravila? V dopoldanskih urah običajno rešujem administracijo, popoldan pa vodim tečaje za voditelja čovna, VHF, GMDSS, mornarja motorista. Kaj vam je pri vašem delu najljubše? Razgibanost. Zanimivo je, ker se vsakrat z vsakim tečajem srečuješ z različnimi ljudmi in pravzaprav vedno si na drugem mestu. Ni neko umirjeno delo. Ali ima vaše delo tudi kakšne večje slabe strani? Če bi imelo slabe strani, se ga ne bi lotil. Kako mislite, da se bo vaša poklicna pot razvijala v prihodnje? V prihodnje upam samo, da bo ostalo vse tako, kot je, oziroma da bo še več kandidatov za voditelje čovna, za izpite VHF in za mornarje motoriste. Kakšen nasvet bi dali nekomu, ki želi delati na enakem delovnem mestu, kot je vaše? Naj se tega dela ne loteva brez izkušenj, torej obvezna so leta prebita na morju, da se lahko bolj to znanje prenaša naprej. Kakšen nasvet bi dali nekomu, ki se še odloča o svoji poklicni poti in razmišlja tudi o zaposlitvi na delovnem mestu, kot je vaše? Isto kot prej. Najprej leta na morju, potem se naj loti